Slovensko javnost jo je izstrelil incident na Kredarici z Janezom Janšo. Je ena najbolj zagretih petkovih protestnic. Po torkovih izgredih na protestih pravi, da je Slovenija v državljanski vojni, da bi vlada Janeza Janše morala odstopiti. Drugače naj opozicija proti vladi vloži interpelacijo. Za odziv policije na torkove provokacije protestnikov pravi, da je nezaslišen in prekomeren. Kaj pa meni o Zoranu Stevanoviču, organizatorju torkovih protestov? Ga podpira? Se bodo petkovi in sredini protesti združili? Bo šla petkova protestna ljudska skupščina na volitve z novo stranko? Je Teja Jarc, ki je naša gostja, glasnica nezadovoljnih ali agitatorka privilegiranih? Dobrodošli v oddaji Ena na ena. Danes je petek in protest se seveda nadaljuje. Je prišel očitno končno prvič pozdraviti protestnice in protestnike. Če kdo ni vedel za Teo Jarc, se je to po incidentu na Kredarici zagotovo spremenilo, čeprav je kot glas in sindikalistka mladih pred kamerami skoraj desetletje. Teo Jarc. Gospa Jarc. Teo Jarc. Teo Jarc. Od lanskega aprila tudi en najbolj prepoznavnih obrazov petkovih protestnih kolesarjev. Če Janez Janša ne bo odšel sam, ga bo odnesla ulica. To je dejstvo. Je 34-letnica glasnica nezadovoljnih ali agitatorka privilegiranih, odvisno koga vprašate. Neustrašna že kot otrok ob starejši sestri Maji in mlajšemu bratu Anžetu, se jo iz osnovnošolskih časov na Prulah spominja njena mama. Ker je takrat tejn oče še študiral pravo, je bila vedno na mizi ustava, dokler se ni v njo zapičila še devetletnica. Nekaj ber te knjige, ki jih moraš brati, otroške knjige prav, mene to zanima. Nekatera to tebe sigurno ne zanima, ne? In je rekla, veš, kaj sem ugotovila? Da bom šla v politiko, ko bom velika. Zmeka ne boš, da ja, v politiko se ne pride kar tako, ne? Pa prav, ja bom šla. Tukaj not pišejo stvari, ki se ne delajo. Neravno političarka je pa Ljubljančanka danes sindikalistka. Zadnje 4 leta na čelu sindikata Mladi Plus, ob tem predseduje odboru za mlade Evropske konfederacije sindikatov. Še kot predsednice Mladinskega sveta Slovenije pa se njunih skupnih začetkov spominja Sanja Leban Trojar. Mirno povem, da sva se, da se največkrat sprejela na svetu, verjetno imam največ sivih las zaradi teje, ampak to na dober način, ker pač ima svoje mnenje, ga zagovarja, Teja ti bo pošiljala maile v nedeljo ob 11. zvečer, klicala ste bo pol ure pred tem, ker je treba nujno nekaj narediti, Teja bo študirala cele noči razpise. Nam jo kot garača opisujejo na sindikatih, več hvale smo slišali le še o tejnih mafinih. Svojo sposobnost organizacije pa je našla že v 3. razredu, ko se je pridružila tabornikom. Je zelo sistematično. Sprav plan mora biti sistem, načrtovanje. Študentka Ljubljanske pravne fakultete je 3 mesece pomagala tudi v begunskem taborišču v Palestini. V Evropskem parlamentu pa je nabirala izkušnje kot pripravnica. Ona je idealist, vedno je bila, pa čezmeri se bo postavila na neko stran recimo šibkejših, na neko krivico bo poudarjala tudi že prej, od ne vem, pretabornikih naprej, pa zmeri opozarjala na stvari, da bi lahko bile boljše. In tudi ko, na primer, lanskega junija na javnem dogodku poleg piva, kave in vode teče še kamera. Viš, napaka je bila, ki je dobu dnar narod, ne? Narobe. Se akcija začne. Delomrzneži, ki pa doma sedijo, so pa dobili. In to tudi tisti, ki krožijo okoli parlamenta na biciklih. Sredstva, ki so bila namenjena prebivalkam in prebivalcem za pomoč, niso sredstva Jelinčiča. To niso sredstva Janeza Janše. To so naša sredstva. To so sredstva prebivalk in prebivalcev, ki jih bomo mi odplačevali preko davkov, ki jih bomo plačevali še vsa naslednja leta. Prav finance pa se zdijo eden pogostih očitkov kritikov Jarčeve. Kaj res in kaj ne, se razrešuje kar na Twitterju. SDS-ovemu Žanu Mahniču in medijski hiši Nova 24 je lani marca takole pojasnjevala, da je zaposlena za določen čas in prejema minimalno plačo. Konec minulega leta se Jarčeva spet javi, tokrat na Facebooku. In kot izgleda, decembra ne preživlja v prestolnici. Poleg počitniških fotografij pa tudi sporočilo s plaže in še bolj pomenljivo iz avta. Si želim, no, da bi bila večkrat na Kanarcih ali kjerkoli je že bila in verjame, da to človek
nekdo z minimalno plačo v tokih letih našpara za kanarce, če si jih sam plača trikrat ali pa štirikrat. Tako da, kar se pa tiče kakšnega fakiča tu pa tam, mislim, da ima vsak pravico, da na svojem dopustu počne, kar počne. In kaj bo počela čez 10 let? Ne vem, kaj jo, kam jo bo zanesel. Upam, da ne v politiko. Upam, da bo ostala na tej strani, na kateri je. Vsekakor je Teja Jarc ostala na svoji strani 20. avgusta letos. Čeprav si s premijejem Janšo delite ljubezen do gora. A mislite, da nabirate politične točke in da boste še naprej manipulirali ljudi? A to je vaš namen? A mislite, da je tako lušen poslušati tretje? A mislite, da je nam lušno živeti v taki državi? Na 2500 metrih nadmorske višine se je odvil eden od petkovih protestov, ki so v zadnjem letu prerasli v samooklicano protestno ljudsko skupščino. Gospod Jarc, bi se vi zdaj po 2 mesecih opravičili Janezu Janši za ta verbalni napad na Kredarici? Absolutno ne. Mislim, da je on tisti, ki bi se moral upravičati. On je edini, ki je žalil. Jaz mislim, da ga nisem napadla. Jaz mislim, da sem mu zastavila legitimna vprašanja, na katere seveda on nima odgovora. Ampak zakaj vi mislite, da bi se moral on vam najprej upravičiti, če ste ga vi verbalno najprej napadli? Se pravi, je žogica na vaši strani, da se vi najprej upravičite. Kot rečeno, jaz res mislim, da ga nisem verbalno napadla. On je pa tisti, ki je takoj, ko je spregovoril, užalil vse nas. Ker je rekel, da ni vedel, da ima polje, torej psihiatrična bolnišnica, dan odprtih vrat. Mi ga nismo nikakor užalali, mi smo ga klicali k odgovornosti. Mi smo ga spraševali tisto, kar ga sprašujemo vsak petek, glede na njegovo funkcijo, ki jo opravlja, ne njega osebno. Tako da jaz mislim, da je on tist, ki se je v bistvu najbolj nedostojno obnašal tamle na Kredarici. Ampak dajva pogledati potem še enkrat, kako je tole bilo videti na Kredarici. A ne bo se nič odgovorile 670 tisočim prebivalkam in prebivalcem, ki so na referendumu jasno izkazali nezaupnico vladi? A mnenje prebivalstva nič ne šteje, kljub temu, da ne bi bili v demokraciji? A dejstvo, da že 70 tednov protestiramo vsak petek in se borimo za svobodo, demokracijo, vladavino prava, na katero se vi požvižgate, to nič ne šteje? Se vam ne zdi to povzdignjen glas kričanje? Ja, seveda je bilo malo bolj glasno izraženo, ravno zato, da bi nas slišal. Konec koncev to ponavljamo že toliko časa in očitno nas želi vedno znova preslišati. Tako da jaz upam, da tokrat je slišal, kljub temu, da kot že pričakovano, seveda tudi tokrat ni odgovoril. Ampak glejte, v gorah nihče ne povzdigne glas na nikogar, ne? Tam so vsi dobrodošli, levi in desni kodeks, ne? Planinski govori o tovarištvu. Se vam je zdelo pri tem vašem verbalnem napadu na Janšo kaj tovariškega v tem vajnem srečanju? Jaz ne bi mogla biti tovariška do Janeza Janše, ne glede na to, kjer bi se srečala. Tako da jaz imam izjemno rada gore. Tudi jaz spoštujem pač seveda ja, to spoštovanje narave gora. Ampak kakor je bilo že pač rečeno, proti fašizmu se je potrebno boriti ne glede na nadmorsko višino. In samo zato, ker se srečamo v gorah, to ne pomeni, da bom jaz pozabila na vse, kar Janez Janša počne, da mu bodo vsi grehi odpuščeni. Jaz mislim, da je seveda predsednika vlade smiselno soočati z njegovimi dejanji, kjerkoli bi se seveda srečali. Ampak vi bi to lahko storili tudi na najlepši način, ne? Usedli bi se zdravo negla, rekli, lejte, gospod Janša, lepo, da vas vidim, zdaj bi se končno lahko pogovorila, ne pa s tem povzdignenim glasom. A mislite, da bi bil njegov odgovor kakorkoli drugačen? Jaz mislim, da če bi se on želel pogovarjati na lepši način, bi lahko prišel na Trg republike vsak petek. Bi lahko v bistvu ustvarjal nek dialog. On tega ne želi, on tega ne pozna. On v bistvu komunicira z vsemi državljankami in državljani preko Twitterja, kjer nas žali. Tako da jaz bi rekla, da če kdo res uporablja agresiven, prostaški jezik, je to predvsem Janez Janša. Ampak ali to potem upravičuje, da ga vi potem verbalno napadate, ker na ta način, ne, če se vi borite za nekaj večjega, da ste drugačni od Janeza Janša, v resnici uporabljate enak jezik kot on. Niste drugačni potem, ne? Ponovno, jaz res ne vem, če gre za verbalni napad, zato, ker govorim glasno. In jaz razumem, da gre mnogo moškim na živce, če ženska govori glasno, če ženska govori odločno in
če ženska govori artikulirano. Ampak proti takim očitkom se mislim tudi jaz osebno in pa seveda kot ženska boriti. To, da se žensko samo zato, ker govori malo glasneje, označuje kot histerično, v bistvu samo kaže, da bi vsi ti ljudje očitno najraje videli, da bi bila ženska tiho, najverjetneje za štedilnikom in sploh ne bi nič povedala. Ampak glejte, ne, še lider Levice, Luka Mesec je po vašem ravnanju na Kredarici zapisal, da se Janše s kričanjem nanj ne bomo rešili. Ne? Naučimo se raje, česar se sam nikoli ni. Ja, seveda, jaz tudi mislim, da samo s takim kričanjem se ga ne bomo rešili. To tudi dokazujejo petki, kljub temu, da se nas je zbralo ogromno, Janez Janša še vseeno ne želi poslušati mnenje ljudstva. Po drugi strani se mi je pa tudi Luka Mesec naknadno opravičil, ker so se v stranki pogovorili in torej ugotovili, da je torej narobe obsojati ljudi samo zato, ker se izražajo, na kakršenkoli način že. Aha, če vas prav razumem, je potem Luka Mesec to izjavo, ki jo je dal po tem dejanju na Kredarici, umaknil, da je šlo za kričanje in da s kričanjem nikamor ne pridemo oziroma se ne boste rešili Janeza Janše. Ne vem, če jo je umaknil, se je pa potrudil, da me je kontaktiral, da se mi je opravičil, da je seveda rekel, da me s tem ni želel kogarkoli užali, da seveda on ne misli, da sem jaz histerična in da seveda spoštuje naša prizadevanja na protestih in v drugih oblikah. Tako da na osebni ravni sem jaz dobila občutek, da je tudi morda Luka Mesec in pa veliko ostalih ljudi in politikov, ki so se odzvali tekom tedna, spredvidelo posebno, če so poslušali posnetek enkrat ali večkrat, da ni šlo za nič žaljivega do predsednika vlade, da ni šlo za nič, kar bi presegalo meje sprejemljivega. Da je šlo morda, ja, bolj na glas povedano, tisto, kar mu protestnice in protestniki očitamo, torej do takrat, če se. Ampak tudi predsednica SD-ja, Tanja Fajon, je po ogledu tega posnetka dejala, da se ji ne zdi to primeren način komunikacije v gorah. Ja, glejte, ampak jaz se res ne trudim ugajati Tanji Fajon. To ni neka moja osebna ambicija. Jaz mislim, da s Tanjo Fajon gledamo drugače na to, kako se oblikuje politika, kako se komunicira in pa seveda za kakšne vrednote se zauzemamo. Tako da njeno mnenje seveda lepo, da ga ima, ampak name osebno ne vpliva veliko. Ampak zdaj, če pa pogledava kodeks, planinski kodeks, pravi, vzdušje v gorah ustvarjamo le z nesebičnostjo, tovarištvem, solidarnostjo, tudi v najbolj zahtevnih razmerah, z obzirnostjo, samo odpovedovanjem. Kršili ste ta kodeks, ne? Tudi Janez Janša ga je. Ampak vi ste bili tisti, ki niste pozdravili, ampak ste začeli ga verbalno napadati. Jaz sem to je ta razlika. Ja, jaz sem ga seveda začela spraševati vse tisto, kar ga želim vprašati, že torej leto in pol. Kot rečeno, jaz mislim, da če bi bil Janez Janša pravi predsednik, bi odgovoril na vprašanja ljudstva. Ampak ali vi mislite, da potem kaj, lahko greste tudi čez ta planinski kodesk, sta nenapisana pravila, ne, da se v gorah vsi pozdravijo, da se v gorah vsi tovariši, da se v gorah morda treba čemu tudi odpovedati, da bi to lahko storili, kot sem že dejal, na lepši način, ne, da bi se prisedli gospodu Janši, ga začeli spraševati, ga povabiti, ne, se mi zdi, da bi bil takrat v večji zadregi, kot je potem bil, a ne, ker je izpadel na nek način žrtev. Ja, morda res. Po pravici povedan, nas je vse zelo presenetil, ko smo tam sploh uzrli Janeza Janšo. Če bi jaz seveda vedela, da bo on prišel na Kredarico, kjer smo bili mi torej že prej nekaj ur, bi se morda pripravili, bi morda torej bili bolj prijateljski, čeprav to zelo dvomam, no, bi se morda usedel z njim na čaj, ampak enostavno, kot rečeno, nas je presenetil, vedeli smo, da želimo izkoristiti eno in edino priložnost, ko mu lahko zremo iz oči v oči. Jaz se tega ne bojim, jaz se seveda tudi iz oči v oči upam povedati to, kar si mislim. In pa po tistem, ko je Janez Janša torej nas užalil, kar je bila njegova prva reakcija, je postal tempo dialoga zelo jasen. Je postalo jasno, da Janez Janša, tudi če bi se mi takrat usedel, ne bo govoril z nami. On nas bo žalil in on bo v bistvu počel to, kar počne na Twitterju. Jaz, glejte, v gorah seveda se je luštno imeti lepo in sproščeno. Ampak tudi v gorah lahko jaz odprem Twitter in takrat lahko vidim, kaj Janez Janša sporoča meni. In mi s tem tudi uniči morda užitek v gorah, ali pa doma na kauču, ali pa na morju, ali pa v službi. Tako da jaz se ne bi... Ne
naj bi bile, ne, po tem kodeksu, po vsem tem, ne tisto, ne vem, da zbežimo od vseh teh dnevnih pritiskov, politike in tako naprej. A ne, gore veljajo kot neko zavetišče tega molka, pa da bo šla naprej. Ne bi se morda upravičili, če se že Janezu Janši naučete, ne, vsaj planincem za kršitev tega kodeksa, ki v resnici, tako da še enkrat ponovim, ne, da vzdušje v gorah ustvarjamo z nesebičnostjo, tovarištvom in tako naprej. Jaz bi si to zatočišče, ki se ga pripisuje goram, želela imeti vse posod. Jaz bi si to zatočišče in mir in tovarištvo in svobodo želela imeti tudi doma. Želela bi se imeti to v svoji soseski, v Ljubljani, kjer živim, pa tega enostavno ne moram imeti ravno zaradi dejanj Janeza Janše. Tako da jaz goram ne bi pripisovala nekega veličastnega bibelskega pomena, ampak bi pač to vzela kot katerokoli drugo okolje, kjer seveda politika ima nek vpliv in kjer ne moramo se pretvarjati, da tam ni politike. Ampak vi... Samo mogoče, da še končam. Ja. S planinskim društvom sem pa tudi govorila, ker sem tudi seveda z njimi na vezi že več let in smo tudi njim pač pojasnali in tudi oni morda niso tako zelo kritični do tega, kot to morda želi prikazati Janez Janša ali pa desnica. Ampak zakaj vi mislite, da lahko recimo greste preko tega kodeksa v gorah, ker v bistvu na ta način ga rušite, obnašate se drugače, kot se od tega pričakuje, ne? Ker to je ena od stvari, ki jo vi očitate ravno gospodu Janši, ne? Da vse ruši, da ruši temelje demokracije in tako naprej. Ne? Zakaj mislite, da vi lahko, on pa ne? Jaz mislim, da to odraža realnost, v kateri živimo. Stvari niso normalne. Stvari niso normalne že eno leto in pol. Jaz Janezu Janši ne očitam samo, da ruši neka ravnovesja v družbi. Jaz mu očitam korupcijo. Jaz mu očitam razkroj socialne in pravne države. Jaz mu očitam nepotizem, klientelizem. Jaz mu očitam podrejanje oblasti. Jaz mu očitam napade na medije. To je realnost, ki jo ustvarjal Janez Janša eno leto in pol. Oziroma, če smo realni oziroma natančnejši, zadnjih 30 let. Ampak, in potem pričakovati, da bomo ljudje pozabili na to, da nas vse to dnevno ne spremlja, da bomo, mislim, jaz po pravici povedan, jaz ne moram iti več na sprehod in misliti, da kako je luštno, da se lahko sprehajam, ker mene ta vprašanja bremenijo vsakodnevno. In me bremenijo tudi, ja, na sprehodu po Ljubljani ali pa na sprehodu po hribih ali pa seveda, ja, tudi na sprehodu po Kredarici. Ampak vaše ravnanje, ja, vaše ravnanje bremeni tudi predsednika vlade Janeza Janše, ne, ki napise na transparentu, ne, smrt janšizmu jemlje kot grožnjo smrtjo njemu. Ne. Zakaj mislite, da je takšen način napis upravičen, če ga Janša jemlje osebno kot grožnjo smrtjo njemu? Janez Janša se zadnjih 30 let poskuša predstavljati kot žrtev. On vse skozi zatrjuje, da so vse sile usmerjene proti njemu, da gre za neko udbo, da gre za neke zarote komunizma. Tako da mene v bistvu ne preseneča, da se on tudi tukaj poskuša predstavljati kot neka žrtev. Zakaj pa menite, da ni žrtev, če on osebno jemlje ta napis? Se ne bi dalo morda napisati konec janšizmu? Jaz mislim, da točno to pomeni. Smrt janšizmu, konec janšizma je popolnoma ista zadeva. Tudi ustavno oziroma sodišče je odločilo, da tukaj seveda ne gre za neko grožnjo s smrtjo njemu osebno, ampak da gre za torej klic po končanju tega političnega režima. Janšizem je torej politika, ki je izjemno podobna fašizmu oziroma je fašizem in mi kličemo, da se torej ustavi ta fašizem in s tem janšizem. Ampak v SDS-u vidijo vaše proteste kot demonstracijo levega fašizma. Da želite, tako kot Benito Mussolini z razglasitvijo ljudske skupščine, prevzeti nelegitimno oblast. Jaz zelo dvomam, da je bil Benito Mussolini levičar, tako da levi fašizem je termin, Govorimo o fašizmu, ne? Ki vam ga očitajo. Ne? Ja, ampak gledajte, levi fašizem je termin, ki so si ga oni enostavno izmislili. Jaz ne vem, kaj natančno ne bi to pomenili, ker to zgodovinsko ne obstaja, v realnosti ne obstaja. To je ponovno taktika tega, da obtožuješ ljudi tistih stvari, ki jih sam počneš. Trenutna vlada Janeza Janša se poslužuje fašizma. Ko pregledujemo vse znake fašizma, vidimo, da torej Janez Janša napada medije, da si podreja
neodvisne inštitucije, policijo, tožilstvo, da seveda torej napada manjšine, uporablja sovražni govor, žali vse ostale. To so torej te neki znaki fašizma, spodkopava pravno državo, uničuje demokracijo, izrablja oblast za lastne interese. In zdaj nas obtoževati, da smo mi, zato ker smo na ulici in se torej borimo za demokracijo in vladavino prava, da smo torej mi tisti fašizmi, je samo skovanka izmišljotina, zato da bi preusmerili pozornost iz sebe na nas, zato ker nimajo pravih odgovorov ravno na te očitke, ki jim jih mi podajamo na ulici, torej že toliko tednov. Ampak SDS ne, v svoji resoluciji piše, ne, da petkovi protestniki so tisti, ki rušijo demokracijo, da želite vzpostaviti marksistično, kardeljansko družbo in da vi rušite temeljne ustavne ureditve. Jaz ne vem, odkje njemu te ideje, glede na to, da oni niso na petkovih protestih, ne vem, zakaj torej pripisujejo neke druge pomene gibanju, ki ga očitno sploh ne poznajo. Od samega začetka se petkovi kolesarji in kolesarke borimo za volitve, borimo se za demokracijo, borimo se za svobodo. To je napisano na vseh naših transparentih, to je napisano v protestnih ljudskih smernicah, ki smo jih izdali. To komuniciramo z mediji vsak teden, samo zato, ker oni lažejo in si izmišljujejo in ustvarjajo torej te fake news, to še ne pomeni, da je to res. Povejte mi, kako gledate na torkove proteste? Ja, zelo zmedeno, no. Moram reči, da so te zadeve morda ja presenetile vse. Po eni strani gre po mojem mnenju za ljudi, ki jih je strah, ki so seveda kritični do vlade, do teh ukrepov, do nesposobnosti vlade za spopadanje z epidemijo, kar je seveda legitimno in upravičeno. Po drugi strani pa vidimo, da te torkove ali pa prej sredine proteste vodi oseba, ki ima jasne politične ambicije, ki po mojem mnenju ta strah ljudi izrablja ponovno za lastne interese. Ustanovili so stranko, ker torej želijo priti v parlament in sami zase pravijo, da niso ne levi, ne desni. Po drugi strani pa gospod Stevanovič je bil prej v Jelinčičevi stranki, v nacionalni, v nacionalistični stranki, pajdaši se z rumenimi jopiči, torej z nekimi drugimi desnimi opcijami, konec koncev z pripadniki Varde. In jaz se zelo bojim, da ta oseba, ki torej želi popeljati vse te razočarane ljudi, da v bistvu jih izrablja. Ampak, lejte, gospod Stevanovič pravi po njegovem priprtju, da teh 48 ur ni nič proti dolgim letom zapora, ki ga bodo pripadniki tega režima deležni po naslednjih volitvah in poziva na proteste vsako sredo ob 15. Ja, jaz seveda upam, da vsi politiki, ki pač so kogarkoli vključeni v kriminalna dejanja, bodo šli seveda tudi sedeti in odgovarjali pravno in pač ja, tudi politično za svoje dejanja. Kot rečeno, jaz si ne bi želela gospoda Stevanoviča v parlamentu, ker je on zelo podoben Janezu Janši. Igra torej na karto ranljivosti, izrablja čas epidemije in hude krize za lastne politične interese, hkrati jasno izraža, da je zelo ekstremno desno usmerjen in to je neki proti čemur se jaz in tudi petkovo protestniško gibanje seveda borimo. Ampak v sredo zdaj ti protesti bodo, ne? Se vam ne zdi, da so vam te sredini protestniki vzeli vetra iz jadra? Jaz mislim, da je zelo velika razlika med petkovimi in sredinimi protesti. Naši protesti so bili vse skozi mirni. So bili vsebinski, so bili artikulirani, so bili kreativni, konec koncev. Jaz mislim, da nam še nekaj časa nič ne bo vzelo jadra oziroma vetra v naša jadra. Petkovi protesti se zdaj le fokusiramo na vsebino, ki jo pripravljamo pred volitvami. Pripravili bomo zahteve do vseh političnih strank. Artikuliramo torej to alternativo. Veliko krat se je nam očital, kot da želimo samo zrušiti Janšo in kaj bo potem. In mi vse skozi govorimo, ne gre samo za to, da Janšo odstopi oziroma se njega pač spravi za zapahe, če je res upleten v korupcijske posle in podobno, ampak gre za to, da spremenimo način politike, da spremenimo način delovanja, da opolnomočimo osebe, državljanke, državljane in pa predvsem civilno družbo, da sodelujemo v procesih odločanja ne samo enkrat na 4 leta, ampak vsakodnevno. Ampak, lejte, vi tej vladi očitate Janši ta fašizem in tako naprej, ne? Ampak
pa da so trdi in tako naprej. Ampak protesti, protestirate že eno leto. Protesti so vsak petek, so ob sredah. Glavna organizatorja protestov, Stevanović, Zlatko, sta na prostosti. Se pravi, da pravna država funkcionira. Da ni tako hudo, kot vi pravite. Jaz bi rekla, da ja, očitno so sodišča še tista zadnja veja, ki vzdržuje neko neodvisnost, kar je seveda na veliko srečo, ampak že samo to, da se nekoga pripre za 48 ur, ne vem, če je dokaz, da pravna država deluje, ali pa samo to, da ustavno sodišče vedno znova dokazuje, da ta vlada sprejema protiustavne, neustavne zakone, pa se potem nič ne spremeni, bi jaz rekla, da vseeno je tukaj neki vrzeli, ki se pač morajo seveda zamenjati. Ampak vseeno, ne? Sodstvo funkcionira, ustavno sodišče sprejema odločitve in oblast, vsaj navzven, pravi, da se morda s kakšno odločitvijo ne strinja, da pa bo odločitve ustavnega sodišča spoštovala. Ne? To je bistvena razlika med nedemokratičnimi režimi, tam, kjer so avtokrati, kjer odločitev sodišče ne spoštuje. Ne? Tisti, ki, pogledajte Belorusijo in tako naprej, tisti, ki je proti režimu, ga ni, zgine. Ta vlada absolutno ne spoštuje ustavnega sodišča in ne spoštuje sodb ustavnega sodišča. Ko je ustavno sodišče priznalo pravico do protesta kot posebno varovano pravico, ki se mora zaščititi, je torej naročilo vladi, da torej to uredi. Vlada tega ni uredila primerno, ampak je ponovno tudi takrat omejevala proteste, kar je bilo ponovno protiustavno. Ampak še vedno se lahko protestira v Sloveniji, ne? Da na 10 tisoče ljudi pride na ulice. Seveda se lahko, ampak tvegamo, da nas bo torej pospravil vodni top, da nas bodo obmetavali solzilcem, da nas bodo priprli. Tako da jaz bi rekla, da je pravica do protesta izjemno omejena. Seveda se lahko protestira, lahko se tudi bere ustavo na Trgu republike, ampak prišla bo posebna specialna enota in nas odvlekla. Ampak veste kaj, policisti so reagirali na granitne kocke, na napade nanje, na neupoštevanja ukazov potem, ko so razpustili parlamentne, tudi to je pravna država. Ravno pri tako kot protesti. Pravica do protesta je pravica do policistov, da ukrepajo, ko gre za kršitve zakona, ker zato so oni tam. Absolutno in jaz nikakor ne podpiram nasilnih protestov, ampak ravno pri zadnjih protestih se je izkazalo, da je policija urgirala, preden je prišlo do tega nasilja. Policija je začela uporabljati vodni top in solzilec, ko so se ljudje samo premaknili. Absolutno se more torej odstraniti tiste nasilneže, ki morda želijo okupirati proteste. Ampak to se ne dela tako, da se šprica po vseh ljudeh, ne samo v protestnicah in protestnikih, po vseh mimoidočih, po otrocih, po ljudeh, ki odhajajo iz služb. To je enostavno nesprejemljivo in policija ima toliko drugih možnosti, da bi lahko zagotavljala javni red in mir. Če vas prav razumem, vi nasilnih sredinih protestov ne podpirate. Jaz ne podpiram nasilja, ne podpiram gospoda Stevanovića, podpiram pa ljudi, da izražajo svoje mnenje in da grejo na ulice in da zauzamejo te ulice. Dajmo se morda res vprašati, a je bilo najhujš to, kar se je zgodil, da so ljudje enostavno hoteli korakati po ulicah ali pa je bila policija tista, ki je naredila več škode zaradi načina, kako je odreagirala. Zakaj vi pravite, da po torkovih dogajanjih, da smo v državljanski vojni? Zato, ker je to napovedal sam predsednik vlade Janez Janša in ker je k temu pozival na svojem nedavnem kongresu SDS-a. Ker si on tega želi, ker nasilje odgovarja samo njemu in Hojsu in njima podobnim. In zato, ker on želi ustvarjati to nestabilnost, želi polarizirati družbo, ker nekako misli, da je v tem najboljši. Torej, v nadzorovanju kaotičnega stanja in v obvladovanju nekih izrednih razmer. Ampak Janša pravi, da vi netite državljansko vojno, ne? Zapisi smrt janšizmu, da ste proti vsemu, kar predlaga vlada in da vi ustvarjate ta razkol v družbi s tem, ko želite postaviti, ne, kot oni pravijo temu sistem utemeljen na marksizmu, leninizmu, kardelizmu. Jaz mislim, da večina civilne družbe je v resnici poenotena. Glejte, 70% ljudi v tej državi podpira petkove proteste. Mi združujemo neko široko koalicijo civilno-družbenih organizacij, okoljevarstvene organizacije, kulturniki, akademiki, sindikati, mladinska društva.
Jaz bi rekla, da torej mi nismo tisti, ki ustvarjamo konflikt. Mi združujemo ljudi zato, da se seveda upremo proti trenutni vladi. To pa, kar nam očita Janez Janša, pa ponovno, vse te besede nam jih on pripisuje, mi jih ne uporabljamo. Neko izmišljevanje, kulturni marksizem in pripisovanje tega se zdi meni skoraj da smešno. No? Na to res ne vem, kaj ne odgovorim. Vidimo, da nam to očita, ampak to so po domače povedane, po domače povedano, neke neboloze Janeza Janše. Ali se na petkovih protestih borite za privilegije nevladnih organizacij? Se bodo petkovi protestniki preoblikovali v stranko in šli na volitve? Bo kandidirala naša gostja Teja Jarc? Kaj je počela v begunskem taborišču v Palestini? Po oglasih. Dobrodošli nazaj v oddaji Ena na ena. Gospa Jarc, očitek petkovim protestnikom je tudi strani vladajočih, da se protestov udeležujejo tisti, ki so pod levimi vladami prejemali pomoč za delovanje v vladnih, nevladnih organizacijah, kjer dobivajo denar za to in tako naprej. In da je ta revolt se sprožil potem, ko je Janševa vlada začela ta denar tem nevladnim organizacijam zapirati in ga usmeriti tudi tistim, ki so morda bolj desno orientirane. Jaz bi rekla, da na splošno civilna družba v Sloveniji je podhranjena. Če pogledamo povprečje po drugih državah, vidimo, da javna sredstva namenjena torej različnim organizacijam po državah presegajo povprečje, kot je namenjeno v Sloveniji. V Sloveniji imamo manj kot 1% ljudi zaposlenih v vseh nevladnih organizacijah, medtem ko je evropsko povprečje recimo 5%. Hkrati tudi nevladne organizacije vse skozi tekmujemo na nekih razpisih na evropski ravni v konkurenci, ki je izjemno huda in si ta sredstva torej tudi priborimo z našim delom. Ampak kaj pa pravite na ta očitek, ne, da ste prišli na petkove proteste ravno tudi zaradi tega, ker ne glede na to sredstva so, ne, ker se zmanjšujejo s strani Janševe vlade. Nekako na nek očitek pa je, da vas levosredinske vlade pa da to civilno družbo kupujejo preko nevladnih organizacij in imajo za to mir. Jaz bi to zelo težko rekla, posebej zato, ker jaz protestiram že mnogo let in proti katerikoli drugi vladi. Jaz sem protestirala, ko je bil tam Cerar in je hotel pelati recimo CETO, ko je bil Šarec proti SD-ju, komorkoli, ki torej krši neka osnovna pravila demokratičnega življenja. Tako da jaz tukaj bi res rekla, da Janez Janša ponovno želi videti neko žrtev oseb. Mi ne protestiramo zaradi nekih lastnih privilegijev, ampak zaradi jasnih očitkov tej vladi. Od samega začetka, ko je Janez Janša torej nastopil, je postalo jasno, da bo on izrabil celotno epidemijo za lastne interese. Dajmo ne pozabiti, da je on tisti, ki se je v prvi nekaj tednih povišal plačo sebi in ministrom, takoj, ko so nastopili vladat. Tako da o neki transparentnosti sredstev on zelo težko govori, posebno, ko sam namenja 780 milijonov za vojsko, ko si povečujejo sredstva, ko izgublja milijone v nekih koruptivnih poslih za nabavo ventilatorjev in mask. Tako da zelo težko nam očita, da smo mi tisti privilegirani zaradi enega drobiža, ki ga dobijo nevladne organizacije. Ampak ukrepi, ki jih je sprejemala ta vlada, so podobni, enaki kot povsod po Evropi. Korupcija, bi jaz rekla, da ni nekaj normalnega. Zdaj govorimo o ukrepih, to, kar ste vi prej rekli, ne, da bo izkoristili epidemijo COVID-a zase, za svoje interese. Ne. Ukrepe, ki jih sprejemajo, so v resnici taki kot po Evropi. In tudi tam ne so upori proti protesti, proti tem ukrepom, ki jih sprejemajo, ne vem, francoska, nemška, avstrijska vlada. Ja, ampak to niso petkovi protesti. Jaz nimam popolnoma nobenih problemov, če se seveda sprejemajo strokovni ukrepi za zajezitev epidemije in petkovi protesti niso protikoronski protesti. So protesti proti vladi Janeza Janše, so protesti proti korupciji, so protesti proti napadom na medije, napadom na okoljevarstvene organizacije, napadom na sindikate, konec koncev, proti vsemu temu, kar bi torej v neki demokraciji moralo funkcionirati, pa ne. Tako da v bistvu, ja, to je vsebina nekih petkovih protestov, ki nima torej toliko veze z temi ukrepi, ki bi res lahko pomagali ljudem prebroditi. Kako pa potem gledate na te zahteve sredinih protestnikov, da se ukine PCT?
Ja, jaz seveda mislim, da ljudi ne moreš prisiliti, da bi se cepili. S prisilo se ne da nič zagotoviti. Razlog, zakaj je precepljenost v Sloveniji tako zelo slaba, leži samo v dejanjih te vlade. Ljudje so izgubili popolnoma vsako zaupanje v vlado in posledično tudi v stroko. Ljudje se torej upirajo tej vladi tudi na tak način, da se ne želijo cepati ali pa sploh testirati. Za temi ljudmi je tudi veliko strahu, ker enostavno ne zaupajo. In jaz bi tukaj v prvi vrsti krivila ravno vlado, da ni torej negovala to zaupanje, da ni bolje komunicirala od samega začetka in torej nekako spodbudila ljudi, da vseeno poskrbijo za svoje zdravje in zdravje konec konca vseh ostalih. Ste vi cepljeni? Ja, jaz sem cepljena. Zakaj ste se cepili? Zato, ker jaz verjamem v znanost in zaupam stroki, ne zato, ker bi me prepričal katerikoli od vladnih govorcev, ampak zato, ker menim, da je to nekaj odgovornega, kar lahko naredim. Po drugi strani pa, ja, recimo moja najboljša prijateljica pa ni cepljena in se zaradi tega ne bova skregali in se zaradi tega ne bova obtoževali in ta polarizacija, ki jo je ta tema prinesla, ponovno mislim, da gre ravno oprit Janezu Janši, ki želi torej razdvajati ljudi. Povejte mi, zadnje čase se opazi na petkovih protestih nekdanjega predsednika države Milana Kučana. Bral sem članke, preden sva začela tale pogovor, da zdaj Milan Kučan prevzema petkove proteste. Aha, no jaz tega še nisem zasledila, tudi Milan Kučan tega nam ni povedal. Mi smo bili izjemno presenečeni, da je sploh prišel. Takrat sem jaz stopila do njega in ga vprašala, kako to, da se je odločil, da bo prihajal. Zakaj se je odločil, da prihaja? Ker je rekel, da je dovolj. Ker je rekel, da so šle stvari predaleč. Ker je s tem tudi on želel pokazati, da je potrebno stopiti skupaj in se torej boriti proti tej oblasti. Jaz mislim, da on to počne ponovno zaradi nekega osebnega vzgiba, zato da lahko to nezadovoljstvo ven. Mislim, da nima nobenih ambicij prevzeti petkovih protestov oziroma vem, da jih ne bo. Tam je zelo veliko dedkov in babic in ljudi, ki prihajajo in mislim, da on samo želi biti del te množice. Povejte mi, ste vi morda kdaj razmišljali, da ste morda v svojih zahtevah preveč morda radikalni, da v Sloveniji obstaja tudi ta konzervativni duh, ne, ki ima tudi pravico do obstoja ali ne, po vašem mnenju? Ja, če je radikalno zahtevati socialno državo, če je radikalno zahtevati pravice delavk in delavcev, če je radikalno zahtevati javno izobraževanje, javno zdravstvo, če je radikalno zahtevati torej vladavino prava, potem sem absolutno radikalna, ker jaz to zahtevam. Jaz ne zahtevam ničesar več. Kaj pa odhod vlade Janeza Janše? To po mojem mnenju je edina smiselna poteza, ki bi jo ta vlada še lahko naredila. Ne samo zato, da bi stabilizirali stanje, ampak zato, da bi ljudem povrnili vero v demokracijo. Tako da jaz mislim, da to ni nič radikalnega, ampak v vsaki normalni državi vlada, ki ima tako zelo nizko podporo, bi morala vlada sama odstopati. Vi ste pozvali po torkovih protestih opozicijo, da vloži, če vlada ne bo odstopila, da vloži interpelacijo zoper celotno vlado. Zakaj? Ker nima večine opozicija. Mislite, da se to lahko spremeni v parlamentu? Jaz tudi mislim, da koalicija nima večine. Vsi smo videli, da niti oni ne morejo nekaterih zakonov spraviti čez, ki si jih morda želijo, ravno zaradi tega nestabilnega stanja. Zato, ker danes sploh ne vemo, kdo ima večino v državnem zboru in zato, ker je toliko napetosti v tej družbi. Ravno zato, ker kaže, da se bojo te sredini protesti nadaljevali, ker so ljudje razočarani. In če hočemo umiriti strasti, če res želimo biti državotvorni, beseda, ki jo tudi velikokrat uporablja sam Janez Janša ali pa predsednik države Borut Pahor, potem je edino logično, da umirimo strasti in da damo ljudem možnost, da na demokratičnih volitvah odločajo, koga želijo imeti za predsednika vlade v prihodnosti. Se vam zdi prav, da je predsednik države Borut Pahor sprejel gospoda Stevanoviča? Jaz bi rekla, da niti ne, po drugi strani pa pogovori s predsednikom vlade dokazano ne pomenijo nič.
To smo videli na primeru STA, ko se je tudi dobil z STA, z direktorjem. Predsednika države, ja? Ja, tako. In potem je seveda direktor STA odstopil. Predsednik države je izgubil popolnoma vsako veljavo. Njegova funkcija je samo še lutka in po mojem mnenju počne več škode kot koristi. Se bo jo petkovi protesti, protestniki preoblikovali v stranko? Boste vi morda kandidirali na naslednjih volitvah gibanja kot stranka? Absolutno ne. Zakaj ne? Mi od samega začetka v bistvu govorimo, da je namen okrepiti civilno družbo. Namen ni ustanoviti novo stranko. Konec koncev smo to videli že tolikokrat v Sloveniji, da se pojavi nov obraz, nova stranka, potem pa v bistvu tudi te nove stranke nekako razočarajo. Mi ne želimo ugrabiti političnega oziroma ugrabiti protestniškega gibanja zaradi nekih političnih interesov. Ne verjamemo, da je samo volitve, da so samo volitve tisti način izražanja demokracije. Mi želimo torej sodelovati pri procesih odločanja vsak dan, ne samo enkrat na 4 leta. In želimo torej v bistvu ustvariti tudi neke nove mehanizme soodločanja. Ne torej, da bodo samo politične stranke igrale ključno vlogo, ampak da bodo res ljudje, prebivalke in prebivalci, igrali ključno vlogo o lastni usodi in o politikah, ki jih bo seveda zadevale tudi v prihodnosti. Mislite, da se to da doseči in boste morda pa podprli kateri blok, ne vem, recimo KUL pred volitvami ali pa katero drugo stranko? Ste o tem se že pogovarjali? Ja, absolutno se da dosežiti večje upoštevanje civilne družbe, več participatornih mehanizmov za sodelovanje ljudi. Seveda, če je torej neka politika posluha do potreb ljudi. Hkrati v našem protestniškem gibanju tudi preučujemo možnosti spremembe političnega sistema. Torej, da bi bila morda večja možnost v bistvu že vplivanja na izbor poslancov, da bi bili preferenčni glasovi, da se morda spremeni okraje. Vse te neke ideje se porajajo in jaz upam, da jih bodo politične stranke v bistvu prevzele, da mi bomo prišli ven tudi z nekim seznamom zahtev do vseh teh političnih strank in takrat bomo pozvali vse politične stranke, da se do tega opredelijo, da povedo, kaj bodo v prihodnosti zagovarjali in katere politike zasledovali. In razmišljate, da bi potem tisto stranko, ki bo sprejela recimo ali pa blok, ki bo sprejel največ teh vaših zahtev, da jih recimo podprete pred volitvami? Jaz zelo dvomim, da bom kogarkoli javno podprla, katerokoli politično stranko, tudi celotno petkovo protestniško gibanje tega najverjetneje ne bo naredilo. Jaz mislim, da je super, da so volitve tajne in tudi jaz ne razglašam javno, koga jaz volim. Kje naša gostja Teja Jarc vidi svojo prihodnost? Kakšno je bilo njeno taborniško ime, ki ga nihče noče izdati? Morda ga bo ona po oglasih. Dobrodošli nazaj v dajo Ena na ena. Pravite, da petkovi protestniki ne bodo podprli nikogar, ne bojo se oblikovali v stranko. Kaj pa vi osebno? Boste vi morda kje kandidirali? Absolutno ne. Jaz imam po mojem mnenju najboljšo službo na sindikatu Mladi Plus. Res me navdušuje sindikalizem, verjamemo to in jaz bi si želela torej ostati v teh vodah, tako da ne bom kandidirala na nobeni politični listi. Koliko pa je vaša plača? Minimalna plača, torej 1024. In to je to? Nobenih drugih prihodkov? Ne, nobenih dodatkov, nobenih izplačanih nadurnih ur ali pa kaj tazga. Imam popoldanski SP, kjer v bistvu torej pač ja tudi na trgu služim še z drugimi stvarmi, kadar imam čas, čeprav to v zadnjem letu pa pol ni bilo tako zelo pogosto, ker v resnici nisem imela časa imeti torej še neko tretjo službo. Povejte mi, kakšen razplet vi pričakujete zdaj dogodkov v prihodnjih tednih? Vi boste s protesti nadaljevali, nadaljevali bodo tudi sredini protestniki, tam se potem stvari proti koncu, ko pridejo očitno tudi huligani, stopnjujejo stvari. Ja, jaz bi si res želela, da zadeve ne eskalirajo, da ne prihaja do nasilja, ker kot rečeno to ustreza samo Janezu Janši, nikomur drugemu. Tako da jaz absolutno mislim, da more država podpirati pravico do protesta. Če je to ob sredah in ob petkah, naj bo to ob sredah in ob petkih. Tega se ne sme omejevati, ampak ne sme se pa torej tudi s tako agresijo in represijo spravljati na te ljudi. A veste, kaj sem zdaj pomislil, ko ste mi dejali, ne, da ti nasilni protesti ustrezajo samo Janezu Janši? Se vam ne zdi, da se
noben predsednik vlade ne počuti dobro, ko gleda protestnike na cesti. Oni se absolutno počutijo dobro, ko se te protestnike šprica s vodnim topom in solzilcem. Konec koncev so navdušeno tvitali o tem, so čestitali policiji, so si želeli še več tega. Tako da jaz mislim, da Janez Janša in Hojs očitno uživata v tem. In to je tisto, česar nas mora biti strah. Da torej oblast želi teptati svoje ljudi in fizično obračunavati z njimi. Ampak oni pravijo, da samo policija izvršuje zakon. Policija sama je kritična do dejanj, ki so jih morali speljati. Policijski sindikati so se dvignili, ker čutijo pritiske strani politike na njihovo neodvisno delovanje. Tako da jaz mislim, da policija želi najverjetneje delovati v skladu z zakonom, politika pa je tista, ki torej v bistvu od njih pričakuje, da bodo šli čez zakon in, kot rečeno, pometli ljudi pod sabo. Kako je nastal tale simbol, ki ga tukaj vidiva? To je naredil oblikovalec, ki je tudi v protestni ekipi, Išt. On je torej v bistvu ja, oblikoval tale logotip. Seveda mora iti za simbol kolesa, ker smo začeli vse skupaj na kolesu, in pa seveda za simbol Triglava, ki predstavlja tudi nek znak upora. Kakšno je to vaše famozno taborniško ime? Se ne vem, če je to zelo famozno, kakor je v bistvu... Nihče ga ni želel izdatno. Mogoče zato, ker je z njim povezanih tok nekih internih zgodbic znotraj taborništva, ki bolj pašajo ob razlage ob taborniškem ognju. Ampak lahko ga razkrijem. To je orka. Torej v bistvu ta zanimiva vodna žival, ki je hkrati mila, ampak tudi zelo ostra, kadar je potrebno. Živijo skupaj in so tudi grive, ampak tudi zelo strateške. Tako da to je moje taborniško ime. Gospa Jarc, najlepša hvala, da ste bila naša gostja. Hvala vam. Naslednjo nedeljo bo naš gost peti najbogatejši Slovenec, ki je poleti slovensko javnost znemirjal z najemom 24 milijonov evrov vredne jahte in šopkom lepotic na njej. Damjan Merljak bo še investiral v Sloveniji. Bodo bohinjski hoteli ostali v njegovih rokah? Če ste zamudili začetek današnje oddaje, si jo lahko že v celoti ogledate na Voju. Za konec pa samo še lepo nedeljo vam želim.